Naj glasujejo za najboljšo kelnerco, ker me imajo radi. Glasujte za me, da bom najkelnerca v Sloveniji. Sem Metka z Kozjanskega, glasujte za mene, da bom najkelnerca Slovenije. Sem Špela in vabim vas, da glasujete za me, da se tudi v Zasavju začne kaj dogajati. Živjo, jaz sem Diana, sem najboljša kelnerca, zato glasujte za me. Sem Petra Dobršek in upam, da boste glasovali za me za najkelnerco, to pa zato, ker sem zelo komunikativna in imam rada ljudi. Sem Carmen in glasujte za me, ker sem najboljša in največja kelnerca. Živjo, vse bi vas lepo pozdravila in vas prosila, da glasujete za me, imejte se radi, pa imejte radi vse okoli sebe. Zdravo, sem Štajerka Nina, glasujte za me, ker če zmagam, dam za rundo. Jaz sem Bronja, glasujte za me, Luna Bar Astura, pridite na kavico, najboljša kavica v mestu, vsi lepo vabljeni. Ker sem se prvič prijavila na tečaj za najkelnerco, bi vas prosila za vaše glasovanje. Vsi prekmurci pa vsi po Sloveniji, če se jim vidim, naj glasujejo za mene. Ne boš ti meni zizike majal, ne boš ti meni hlačice dol dal, ne boš ti meni not pa vam ga dal, ne boš pr meni spal. Če želite, da jim še naprej prepevam, glasujte za me. Tina Bolha Bar.